Pozdravljeni! Danes je na vrsto prišel tudi komentar dirke za veliko nagrado Barcelone. Poglejmo si skupaj, kaj se je vse zanimivega zgodilo na progi. Kot običajno bo tudi tokrat naš komentar dirke za veliko nagrado Barcelone razdeljen na tista dva poglavitna dela. V prvem si bomo ogledali vse tisto, kar se je zanimivega zgodilo na progi, v drugem bomo pa našo pozornost usmerili najprej k napovedim strategij in seveda rezultate primerjali s tistim, kar so ekipe v resnici pokazale na progi. A začnimo s samo dirko, ki nam je, kot običajno, dala ogromno iztočnic. Tu bi lahko najprej dejali, da je Lewis Hamilton končno pokazal, iz kakšnega testa je. Njegova zmaga, prva s Ferrarijem na veliki nagradi Barcelone, je verjetno marsikateremu njegovemu kritiku zaprla usta. In bodimo iskreni, na vseh glavnih športnih časopisih, ki so izšli po dirki za veliko nagrado Barcelone, je bil Lewis Hamilton zasluženo na prvi strani. Danes si bomo malce ogledali, ali je bila ta veličastna zmaga samo zasluga Hamiltona, če mu je pomagal Ferrari z pravo strategijo, ali je imela prste vmes tudi usoda. Namreč, kot bomo videli v nadaljevanju, se je zgodilo nekaj, kar je izjemno redkega. A ne smemo mimo dveh odstopov. Andrea Kimi Antonelli in Charles Leclerc nista končala nedeljske dirke. In tu je treba dejati, da je Andrea Kimi Antonelli izgubil 25 točk prednosti pred prvim zasledovalcem. A to ni toliko zaskrbljujoče kot vzrok za njegov odstop. Zopet izgleda, da je baterija na pogonskem sklopu Mercedesa tisti glavni krivec, podobno kot je imel težave Russell v Kanadi, in podobno kot smo videli pri Landu Norrisu kar nekajkrat letos. In prav ta zanesljivost oziroma nezanesljivost pogonskega sklopa Mercedes lahko skrbi Antonellija in ostali, ki uporabljajo te pogonske sklope do konca sezone. Omenili smo Charlesa Leclerca. Njegova dirka je bila pod povprečjem, pod tistim tonom, ki smo navajeni od njega, in izgleda, da je zabredel v globoko krizo. Sicer o njem bo treba govoriti malce bolj podrobno v posebnem prispevku, ampak glede na to, kar smo videli na dirki za veliko nagrado Barcelone, to ni pravi Charles Leclerc. In kaj bi lahko dejali o Georgeu Russellu? Tu smo lahko videli dobesedno vse njegove omejitve. Ne samo, da ni znal pretvoriti najboljšega štartnega položaja v zmago, temveč je dobesedno klonil tudi pred Andrejo Kimijem Antonellijem, ko ga je oviral dobršen zadnji del dirke. In če Antonelli ne bi odstopil, tudi Russell verjetno ne bi bil drugi. In seveda podobna zgodba pri McLarenu. Namreč Lando Norris je prišel na zmagovalni oder, seveda po spletu okoliščin. Tu ne moremo govoriti o kakšni zaslugi. In če se spomnite, med samo dirko so mu celo svetovali, naj bo malce bolj oprezen, kajti Andrea Kimi Antonelli bi lahko dobil 5 sekund kazni zaradi prečkanja tistih razmejitvenih črt same proge. Ni se zgodilo, Antonelli je odstopil, Lando je prišel na oder, ampak resnično povedano si lahko priznamo, da
ni zaslužil tega rezultata. Zopet nekdo, ki je neprepoznaven, glede na tisto, kar smo videli lani, je sam Oskar Piastri. Zopet smo pri vozniku, ki ima potencial, ki ima talent, ki je obetal bistveno boljše rezultate, ampak na veliki nagradi Barcelone ga skorajda nismo videli. Edini kader nekako omembe vreden je bil tisti, ko ga je Charles Leclerc na začetku dirke prehitel po zunanji strani. In to je bilo vse. In še tu je bil Piastri poražen. Med ostalimi je treba poudariti, da sta bila oba Alpina v točkah, sicer Franco Colapinto je dobil pribitek po koncu dirke, je končal na 10. mestu, ampak Pierre Gasly je konstantno tam zdraven veliki. In treba je tudi povedati, da smo imeli oba bolida ekipe Racing Bulls med dobitniki točk, tako Liam Lawson kot predvsem Arvid Lindbergh. In tudi to je nekaj, kar si velja zapomniti. Ampak sedaj si bomo vzeli nekaj trenutkov in bomo skušali razumeti, ali je Lewis Hamilton prišel do zmage samo po zaslugi svojih sposobnosti, samo po zaslugi tudi pomoči, ki jo je dobil iz strateškega oddelka Ferrarija, ali je vmes prste imela recimo temu tudi usoda. Najprej bi vas tu rad spomnil, da Lewis Hamilton je dirko začel na pnevmatikah Soft. In glede na tisto, kar so nas navadili pri Ferrariju na samih štartih, je verjetno marsikdo pričakoval, da bo Hamilton že na samem začetku prevzel pobudo, prevzel vodstvo. A ni se zgodilo. Zanimivo je, kako je bil sposoben George Russell s pneumatiko medium obdržati tisto prednost in voditi v prvi fazi. In tu je verjetno že prvo vprašanje, kaj se je zgodilo s tisto prednostjo, ki jo je imel Ferrari na štartu, predvsem po zaslugi zmanjšanega preseka turbine. Prvič, vsi ostali so razumeli, kako je treba štartati in nimajo več takšnih težav. In drugič, tudi ta sprememba celotne procedure, ki daje dodatnih 5 sekund, da se turbina pripravi, seveda pomaga. In tu bi lahko dejali, da od te dirke naprej bomo verjetno težko govorili o tem, da Ferrari bistveno boljše štarta kot ostali. Vidimo to tudi na tem grafičnem prikazu. In zanimivo, nihče izmed voznikov Mercedesa ni izgubil niti enega položaja na štartu, kar zopet kaže na to, da so osvojili to mojstrovino. In sedaj se lahko začnemo spraševati, kaj bi se zgodilo, če v pravem trenutku ne bi bilo varnostnega avtomobila na progi, oziroma virtualnega varnostnega avtomobila, da bom malce bolj natančen. In tu, preden se lotimo malce podrobnejše analize, še nekaj zanimivih. To sosledje dogodkov, ki je Lewisu Hamiltonu pripeljalo zmago, je nekako začel Fernando Alonso. In Fernando Alonso je verjetno nekdo, ki odkrito ali prikrito malček tudi sovraži Lewisa Hamiltona. Namreč verjetno ni še prebavil, kaj se je zgodilo leta 2007. Ampak vrnimo se k samemu dogajanju na progi. Namreč Fernando Alonso s svojim Aston Martinom je odstopil in povzročil je obdobje varnostnega avtomobila. Lewis Hamilton je bil že tako ali drugače na strategije z 3 postanki, medtem ko glavni nasprotniki so imeli strategijo z 2 postankama. In tu je zanimivo še nekaj. Namreč Fernando Alonso se je odločil odstopiti praktično v trenutku, ko so vsi konkurenti Lewisa Hamiltona opravili menjavo v sami dirki. Torej so imeli takrat najbolj občutno izgubo časa. In tu velja pripomniti, da je Lewis Hamilton seveda izkoristil to priložnost. Čeprav je Sting
na njegovi pneumatiki praktično bil krajši. Govorimo o tretjem setu, ki ga je uporabljal na dirki, tisti mešanici medium, je nato nataknil zadnji komplet pneumatike hard. In tu velja poudariti, da je prišel na progo še za čas veljavnosti tistega virtualnega varnostnega avtomobila. Ampak takoj, ko je prišel izven tiste izvozne steze, je imel prosto pot. In vidimo na fotografiji, kako blizu sta bila George Russell in Andrea Antonelli. In sedaj verjetno nekaj, kar bi se lahko začel spraševati marsikateri navdušenec, tudi navijač scuderie Ferrari. Če ne bi bilo virtualnega varnostnega avtomobila, bi Lewis Hamilton prav tako lahko zmagal? Odgovora verjetno ne bomo dobili nikoli, ampak če pogledamo malce, kakšni so bili zaostanki v 42. krogu, ko je Lewis Hamilton zopet prišel na samo progo, bomo videli, da če mu prištejemo 7 sekund, toliko naj bi pridobil s tem, ko je izkoristil ta režim virtualnega varnostnega avtomobila, bi se po menjavi znašel nekje tam za Landom Norrisom. In tu je treba poudariti, da brez virtualnega varnostnega avtomobila bi verjetno Lewis Hamilton menjal še malce kasneje. Ampak marsikdo izmed vas bo sedaj dejal, da Lewis Hamilton z novim setom pneumatik je imel takšen ritem, da ga sam George Russell sploh ni bil sposoben nekako slediti. In to je treba povedati nekaj, kar meni osebno ni bilo všeč. Če se spomnite, med dirko so lepo pri Ferrariju odmaknili Charlesa Leclerca s poti Lewisu Hamiltonu in pravilna odločitev. Pri Mercedesu so dobesedno pustili, da je George Russell zadrževal za seboj bistveno hitrejšega Andrea Antonellija. In tu pri tem zadrževanju je nastala tista gromozanska razlika, ki smo jo potem gledali v zaključni fazi dirke. Ampak sprašujem se, ali bi lahko sam Lewis Hamilton, če bi bil za Landom Norrisom, s takšno lahkoto prišel mimo že omenjenega Norrisa, Antonellija in na koncu še Russella, vprašanje, ki bo verjetno ostalo brez odgovora. Ampak vidimo lahko, da je prav to obdobje virtualnega varnostnega avtomobila, ki je bilo upoklicano v pravem trenutku in je trajalo dobesedno do sekunde natančno, ko je Lewis Hamilton to potreboval, je bilo tudi nekaj, kar mu je pomagalo in po mojem ključna pomoč pri osvojitvi te izjemno pomembne zmage. Tu seveda smo že omenili odstop Andreja Antonellija in težave, ki jih ima pogonski sklop Mercedes. Kaj pa odstop Charlesa Leclerca? Tu bi lahko dejali, da je šlo malce za atipično težavo, ko v bistvu smo videli, da mu je servo volan odpovedal, nekaj, kar se lahko okvari, ampak ni nujno, da se to zgodi, naprimer, tako pogosto, kot vidimo pri pogonskih sklopih Mercedes. Ampak lahko zaključimo, da Lewis Hamilton je pokazal, iz kakšnega testa je in da definitivno še ni rekel zadnje besede. Da sedaj staviti v boji za naslov svetovnega prvaka se mi zdi še malce prezgodaj. Konec koncev, Andrea Antonelli je dosegel 5 zmag, on samo 1. Ampak upanje obstaja. Mislim, da tu je treba poudariti, kako morajo tudi pri Mercedesu po času določiti, na koga bodo stavili. Namreč George Russell v taki formi verjetno tudi proti Hamiltonu ne bo sposoben obdržati tiste flegmatske prednosti, ki jo je nekako želel imeti in se boriti samo z Antonellijem. Antonelli bi moral postati voznik, kateremu dajati prednost, ampak videli bomo,
kaj se bo zgodilo na naslednjih dirkah. Ampak če pri Mercedesu se ne bodo odločili, bi se znal ponoviti scenarij, ki smo ga lani videli pri McLarenu. A tu je treba povedati, da na primer Max Verstappen je imel konkretno dirko, ki pa ga ni pripeljala tako visoko, kot bi si mislili. In zopet vprašanje, na katero nimam odgovora. Kaj je z močjo pogonskega sklopa Red Bull Powertrains? Če je to najmočnejši pogonski sklop, potem nekaj osebno ne razumem. Namreč nisem pričakoval, da bi bil Max Verstappen seveda v boju za zmago, ampak tako zadaj tudi ne. In verjetno marsikdo izmed vas je podobnega mnenja. In tu seveda sedaj smo že govorili malce o strategijah, ampak prišel je trenutek za ta zadnji del, kjer bomo najprej pogledali napovedi. In v napovedih, ki jih je objavil Pirelli, vidimo, da je bila glavna strategija začeti na pneumatiki medium in 2 stinta nato na pneumatiki hard. Nato so imeli še nekaj variant, kjer so skušali vklopiti tudi pneumatiko soft, na koncu kot 4. varianto so pa podali strategijo z 2 postanki, ampak ni bila podobna dobesedno ničemur, ne tistemu, kar je imel Lewis Hamilton, in niti ne onemu, kar je uporabljal že prej omenjeni Max Verstappen. In če ste pogledali mojo napoved strategij, ste tudi lahko ugotovili, da prva varianta je dokaj podobna tisti, ki smo jo videli pri Pirelliju. Na to druge 2 sta bili bolj nekako mišljeni za Red Bull, ampak videli smo, da so tu šli na 3 postanke. A kaj se je zgodilo v resnici? Kot smo govorili že v prvem delu, Ferrari je prišel do zmage s strategijo, ki je imela 3 postanke, čeprav sem temeljito razložil, da v resnici gre tudi zahvala spletu okoliščin, da se je zadeva pokazala kot najboljša, najhitrejša, najbolj uspešna. Če pogledamo ostale nastopajoče, bomo videli, da so več ali manj vsi rabili tisto, kar sem na prvi varianti napisal jaz in tudi Pirelli. Verjamem, da nekateri komaj čakate, da kritizirate te moje napovedi, ampak povedal bi vam, da od doma več kot toliko se kdaj pa kdaj tudi ne da narediti in dvomim, da kdo izmed nas zna točno napovedati vhod in seveda izhod tistega virtualnega varnostnega avtomobila ali pa onega pravega. Tako da tudi tokrat, kar se tiče napovedi z danimi podatki, nismo bili tako daleč in seveda strategije Hamiltona je bilo po mojem nemogoče ugotoviti, vsaj ne s tistim, kar je bilo lahko razvidno iz prostih treningov. Ampak tokrat smo prišli do konca našega komentarja dirke. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.